napisal, da je Krim Podravka isto kot Celje Zagreb, pa što ti tak občutek? Ja, imam tak občutek, res tekme bila fenomenalna, vjetne skoda bomo proti našim sosedom, da je res neka teška tekma. Je bilo super, pa zadnjih 10 minut je bilo super. Vmes je bila dovolj tudi povprečna ali pa podpovprečna igra. Ja, tako je. Vendar sem vesela, da smo to tekmo dobro začeli. Zdaj je prejšnjo tekmo in tudi ostale tekme smo začeli nekoliko slabše. Tako da to tekmo smo fenomenalne, fenomenalno odprli. Še posebej glede na prvo tekmo, še na posebno vznemirjenje. Ja, počutim se, da smo vznemirjene. Vedeli smo, kaj nam ta zmaga pomeni in zelo si smo se želeli uvrstitev iz skupine. In prav tako nismo želeli razočarati naših navijačev. Danes je bilo vzdušje v tej dvorani res krasno in lepo drugo kot zmagati. Zdaj povem, evo, 4 leta si zdaj na Krimu, zdaj so te začele primer pustiti poškodbe, bolezni in ostalo. Si svojo barko karijere ustalila, nekako eno mirno plovbo dala. Pa, tako bom rekel, v športu nikoli ne veš. Tudi če si najbolje pripravljen, veš, naj te bo kaj doletelo. Tako da nikoli ne veš.